Pozdravljeni v podkastu Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Uravnotežena, pestra in zdrava prehrana, to je zlato pravilo za vse starostne skupine, tudi starejše od 65 let. A vendarle zanje velja tudi nekaj posebnosti. S staranjem se namreč spreminja sestava telesa, zaradi počasnejše presnove pa tudi njegove prehranske potrebe. Sarkopenija oziroma zmanjševanje mišične mase, ta skoraj da kopni, je neizbežna. Nemalokrat se razvije debelost, jedilnik lahko krojijo tudi s starostjo povezane kronične bolezni. Kaj naj starejši torej jejo, česa več in česa sploh ne in koliko naj pijejo? Tudi o tem s Simono Mušič, magistrico znanosti s področja živilstva. Dober dan. Lep pozdrav. S starostjo se presnova upočasni, telesna aktivnost se zmanjša, tako potreba po energiji upade, poveča pa se potreba po nekaterih hranilnih snoveh, zlasti po beljakovinah. Zakaj prav po njih? Beljakovine so hranilna snov v človeškem telesu, ki skrbi za mnogo stvari, predvsem tudi za obnovo mišic, ki s starostjo zaradi sarkopenije upadajo oziroma zgubljajo na svoji masi. Beljakovine so pa hranilna snov, ki jo dobimo v različnih živilih, tako da morda bi omenile nekaj teh živil, če se strinjate. Seveda, prav zato, ker jih ni malo, Ja. ki beljakovine pravzaprav enačijo z mesom. Zato morda res nujno pojasnilo, kje beljakovine najdemo, v kateri hrani, katera hrana je tisti, če rečem, beljakovinski bum in pa kolikšna količina beljakovin na dan. Kot rečeno, beljakovine so res predvsem v mesu in mesnih izdelkih, najdemo pa jih tudi drugje. Predvsem bi omenila neko živilo, ki je morda majčkeno podcenjeno, in to je skuta. Skuta spada med živila, ki so narejena iz mleka, torej je to mlečni izdelek. Skuta je hranilo, ki je lahko prebavljivo, ki je dovolj cenovno dostopno in ki nam daje dolg občutek sitosti. Če povemo nekaj primerov, iz skute se lahko naredijo na razni namazi, to je nek slan dodatek hrani, lahko se naredijo štruklji, lahko se naredi tudi morda zajtrk iz skute, kjer dodaste nekaj svežega sadja in pa morda oreščkov, in to je tako živilo, ki bi ga res zelo priporočila. Poleg skute so tukaj še ribe in pa ribji izdelki in tudi živila, ki so rastlinskega izvora, in sicer predvsem bi omenila stročnice. Fižol, recimo grah. Fižol, čičerika, grah in pa soja. To so res živila, ki so precej cenovno dostopna, ampak kar majčkeno zanemarjena, predvsem pri starejših odraslih. Če omeniva še dnevno potrebo oziroma vnos beljakovin, 1 gram na kilogram telesne teže vsak dan ali celo nekoliko več, to drži? Tako je, ravno zaradi tega, ker se beljakovine teže absorbirajo in pa zaradi sarkopenije priporočamo celo 1,2 grama na kilogram telesne mase dnevno. To je za osebo, ki je težka 70 kilogramov, kar nekje od 70 do 84 gramov beljakovin, kar se tiče njegove telesne mase. Če dovolite, bi morda kar se pogovorili o nekem celodnevnem jedilniku, ki vsebuje tolikšno količino beljakovin. Za zajtrk bi, kot rečeno, priporočali nekaj iz skute. Recimo naredimo skuti namaz z drobnjakom. Jaz verjamem, da drobnjak je neka stvar, ki jo imamo vsi radi, saj če izhajam iz sebe. Če slučajno niste v tem, da vam drobnjak ne diši, lahko to zamenjate z raznimi provansalskimi zelišči. Dodate polnozrnat kruh, ki ima tudi vlaknine. Seveda si privoščite kozarec vode, potem greste na dopolnilni obrok, ki je malica. Vzamete navadni jogurt, nasekljate noter sadje. Potem pri kosilu, da gremo majčkeno barve, si naredimo paradižnikovo juho, dodamo proseno kašo. Da se čim manj ukvarjamo s kuhanjem, vzamemo še rižoto. V rižoto damo piščančje meso, 100 gramov bo dovolj, dodamo še neko solato. Pri popoldanski malici bo dovolj kos sadja, morda melona, in pa če je res huda lakota, dodamo še kruh
In pa za večerjo si lahko privoščimo neko jajčno omleto, kjer dodamo majčkeno parmezana in pa bučke morda, oziroma šparglje, če jih še najdete, in seveda pri vseh obrokih dodamo še kozarec vode oziroma nesladkanega čaja. In s tem celodnevnim jedilnikom dobimo tam okrog 80 gramov beljakovin in to je dovolj za celodnevno porabo. Še naprej bom vrtala, zdaj prehajava na maščobe. Vse maščobe niso zlo. Katere so tiste dobre in v kateri hrani najdemo te zdrave maščobe, ki jih telo potrebuje? Tako je, če ste kadarkoli odprli kakšen časopis, ste ugotovili, da so maščobe zlo, ki se ga moramo res izogibati. Maščobe so hranilne snovi, ki jih potrebujemo okrog tretjine v celodnevni prehrani. Dober vir maščob so morda, da omenim, majčkeno pozabljene ribe, morda mastne ribe, če pa res ne želite uživati rib oziroma vam to ni najbolj priljudna stvar, pa so pa lahko to hladno stiskana olja, ki so predvsem dobre za dodatek določenim jedem, predvsem si s tem lahko zabelimo solato. Skratka, ne pozabimo na maščobe, ampak jih uživamo tiste, ki so kakovostne. Izogibamo se polpripravljenih živil, ki so polne maščob, ampak so pa to hranilna snov, ki je pomembna tudi zato, ker se notri topijo različni vitamini. Tako da maščobe ampak kakovostne. Omenili ste mastne ribe, recimo? Tako je. Recimo primer? Recimo losos je mastna riba, ki ima ogromno omega-3 maščobnih kislin in pa nekje 200 do 300 gramov tedensko bi bilo fino, da se teh rib res poslužujete. Lahko ga naredite zraven kot na žaru in dober tek. Potem tudi vsi ogljikovi hidrati niso enaki, kateri imajo zeleno luč in kateri ne, pa kar takoj lahko izključiva sladkor. Vedno, ko se pogovarjamo o ogljikovih hidratih, je prva asociacija sladkor. To je dejansko res, ampak ogljikovi hidrati so mnogo več kot to. So tudi kompleksni ogljikovi hidrati, torej ogljikovi hidrati, ki jih močno priporočamo. Najdemo pa jih v polnozrnatih žitih. In tukaj, če bi morda lahko se tudi navezala, poleg ogljikovih hidratov so tudi vlaknine, ki pa so za starejše odrasle precej pomembna stvar. In prav vlaknine starejši odrasli pogosto zanemarijo, mnogi rečejo, ni mi do sadja, do zelenjave pa še manj. Zaradi različnih težav, ki ste jih že omenili, tudi z zobmi, žvečanjem in tako naprej, se res dogaja, da starejši odrasli se izogibajo zelenjavi, sadju in pa polnozrnatim živilom oziroma recimo polnozrnatemu kruhu. Na to niti niso tako navajeni, ampak vlaknina so določena snov, ki je zelo nujna v prebavi vseh nas, posebej starejših odraslih. Predvsem zato, da se izognemo zaprtju, zato da imamo daljši občutek sitosti. Vlaknine imajo tudi neko trditev, da znižujejo slab holesterol in pa vplivajo tudi na to, da naš krvni sladkor ne niha precej. Tako da, kar se tiče ogljikovih hidratov, sladkor ampak samo takrat, ko se želimo posladkati, drugače pa res kompleksni ogljikovih hidrati oziroma polnozrnata živila. Ob uravnoteženi prehrani verjetno prehranska dopolnila niso potrebna, ampak nekatera morda pa vendarle so. Ciljam na vitamin D3 in pa na kalcij. Tukaj bi najprej poudarila, da prehranska dopolnila niso stvar, ki jo dodajamo kar tako za zraven, oziroma ker mislimo, da jih potrebujemo, oziroma smo nekje prebrali. Vseeno je dobro, da se prehranskih dopolnil vzamemo kot to zadnjo stvar. Najprej pogledamo, kakšno je način prehranjevanja, se posvetujemo z zdravnikom oziroma z osebo, ki se na to spozna, predvsem je to naš osebni zdravnik. In pa se na podlagi tega odločimo. Omenjali ste vitamin D. Vitamin D je res tak vitamin, ki nam večini primanjkuje v jesensko-zimskem času, zato ker se tvori pod vplivom sončnih žarkov v naši koži. Ljudje, ki so starejši, so ponavadi tudi ljudje, ki so več časa notri in vitamin D seveda, ampak najprej poskusimo z viri, ki so
kjer najdemo vitamin D, torej v hrani. Na podlagi tega pa se potem odločimo, če nam ga res primanjkuje, seveda pod nadzorom zdravnika. Omenili ste tudi kalcij. Kalcij in vitamin D sta precej povezana. Ponovno ne iti v lekarno in si kupiti ogromne količine kalcija. Najprej poglejte, če morda izločate mleko in mlečne izdelke. Tam je ogromna količina kalcija, ki jo potrebujete. Če imate težave z laktozo, seveda potem se odločite za to, ampak ponovno ne na neko rezervo, ampak pod nadzorom zdravnika. Premišljeno. Tako. S starostjo pešata tudi vonj in okus. Hrana lahko postane zato manj okusna in pa seveda manj vabljiva. In to je že sicer nekakšna svojevrstna past za tiste, ki so manj ješči. Sol verjetno ni rešitev, kaj pa začimbe? Ja, sol je taka stvar, ki se jo zelo, zelo preveč uporablja v dobi, ko smo starejši, zato ker imamo manjšo možnost, da sploh ugotovimo, koliko so stvari slane. Zato je treba res premišljeno, ne da se stvari, ki jih poskusimo, rečemo, premalo so slane, ampak če imamo občutek, ker se nam zgublja tudi okus in pa vonj, da je stvar premalo slana oziroma hrana, se potem seveda odločimo rajše za začimbe in pa zelišča. Kaj pa uživanje tekočin? Recimo starejši rečejo, saj popijem 2 kozarca vode na dan, to je zagotovo premalo. To je vsekakor premalo. Človeško telo je večinoma sestavljeno iz vode, s starostjo je še ena stvar, zgublja se nam ta občutek za žejo in ljudje, ki mislijo, da niso žejni, postajajo počasi dehidrirani, tako da moramo si prav dati v glavo, da nekje 8 kozarcev vode na dan. Ni treba, da je to samo voda, ampak da tekočino dobivamo tudi preko juhe, naprimer, dobimo jo preko nesladkanih čajev, dobimo jo pa tudi zdajle poleti, so določena sadje, ki vsebuje precej vode, naprimer lubenice in pa melone. Skratka, tudi če ne čutimo, da smo žejni, ja, pijemo nekje zlato pravilo je 8 kozarcev vode na dan in si pač tekom dneva damo to kar v dnevni urnik. Še nekaterih specifik bi se dotaknili, zagotovo vplivajo tudi na prehrano, recimo ekonomski položaj pri starejših je pogosto slabši, nemalokrat so osamljeni ali pa žalujejo, so apatični, lahko so tudi zaradi oviranosti izolirani ali pa imajo kronične bolezni in težave z zobmi, že omenjeno. Verjetno opažate, da vse to lahko zmanjšuje njihov apetit oziroma voljo, da bi jedli uravnoteženo ali pa da bi sploh jedli. Ja, do sedaj so se pogovarjali o hrani kot neki nuji, je pa res, hrana je tudi užitek, hrana je tudi način druženja in starejši odrasli, ko prihajajo v to starejše obdobje, se dogaja, da postajajo tudi osamljeni, naprimer žalujejo za partnerjem, imajo slabšo mobilnost, torej se lahko slabše premikajo. Hrana jim postaja nekaj, kar je morda tretja skrb in ravno zaradi tega se dogaja, da tudi slabše jedo. Težave z zobmi so ena taka stvar, da dejansko ne želijo uživati več stvari, ki jih je treba bolj prežvečati, ampak so to samo neka mehka hrana. Ne vidijo smisla, da kuhajo samo zase. Zato morda polagam na srce, če vidite, da ima oseba v vašem okolju težave s tem, pač priskočite na pomoč. Obstajajo določene inštitucije, ki jim lahko pomagajo. Če prosite za pomoč, je to skrb zase in ne neka težava. Za konec pa morda še o tem, da je pri starejših odraslih vnos kalorij pogosto tudi večji od potrebnega, zaradi česar se ta odvečna energija začne kopičiti v maščobnih zalogah. Vendar je pa posameznik kljub previsoki telesni masi hranilno podhranjen in ima premalo hranilnih snovi. Kaj v takih primerih, ker dieta zagotovo ni rešitev? Ne, tako je, dieta ni rešitev, spet se bom morda za konec vrnila kar na nek primer. Osebe oziroma starejši odrasli, naprimer, imajo težave z zobmi. Kaj naredijo? Vzamejo
bel kruh, si ga namažejo z marmelado, to je nekak zajtrk. Za malico vzamejo neke piškote, ki so sladki, dobri, mehki, si jih pomakajo v čaj, včasih tudi to. Za kosilo si naredite bele testenine in jih prelijete z maslom in dejansko ste vi tekom dneva zaužili dovolj energije, ampak to je hranilno zelo premalo bogat obrok celodnevni. Zato so osebe, kot ste omenili, imajo dovolj telesne mase, če vstopite na tehtnico, imajo ustrezno težo, ampak ta teža ni pravilno razporejena. Imate zaradi pomanjkanja beljakovin tudi premalo mišic in stvari se nalagajo kot maščobne zaloge. Zato je res oseba premalo hranilno prehranjena in je v bistvu podhranjena. Zato bi ponovno povzela vse, kar so povedale, uživanje dovolj beljakovin, uživanje raznovrstne hrane, lokalne, sezonske in pa, da se obroke ne spuščajo, torej z malimi koraki se lahko naredi marsikaj. Lepa hvala, gospa Simona Mušič, za vsa pojasnila. Hvala vam za povabilo.